Tadej Rems, tekma proti velenjskemu Rudarju. Naporna, na koncu ste zmagali z 2:0 in vzdržali tudi ničlo zadaj. Ja, tako je, tekma je bila seveda naporna. Vedeli smo, da je Rudar dobra ekipa, ni naivna, ima dobre igralce, odlične strelce, ampak smo z analizo nekako jih držali stran od priložnosti, čeprav smo imeli na začetku predvsem iz avtov, ne. 2-3 priložnosti, ampak smo se potem zbrali in z zadetkom Vuka in Gabra pač na odmor odšli z 2:0. Na odmoru pa smo se zmenili, da najbolj pomembno je prvih 20 minut. Ne. Če ne dobimo gola, je pol dela skoraj opravljenega in seveda ne bojo več imeli take energije, želje in bojo več prostora za protinapade. In nekako nam, mislim, uspeli, ne. Smo trdno ostali skupaj. Imeli smo eno priložnost, dve, na začetku drugega polčasa, ampak smo zdržali in mirno tekmo pripeljali do konca. Precej spremenjena ekipa Domžal, predvsem v zadnji liniji sedaj 4. Kako ste se znašli, glede na to, da ste obdržali ničlo super? Ja, že med letom smo imeli veliko drugačnih formacij, smo poizkušali 3-4 formacije in to ni bilo nič novega, ne. Samo po daljšem času smo spet odigrali 4-3-3 in bili smo igralci 7-8 odsotnih, poškodovani, kartonirani. Dobili smo priložnost pač tudi tisti, ki nismo toliko igrali v dosedanjem delu sezone in mislim, da smo dali vse od sebe, ne, da smo dosegli to, kar smo hoteli, 3. Po dolgem času ste že spet zmagali tudi doma. Kako veliko breme je bilo to, ti slabi rezultati na domačem terenu? Ja, pritiska strokovnega štaba ni bilo, ne, nobenega, ampak v glavah igralcev nekako je mogoče bila ena obremenitev, da moramo tudi doma začeti zmagovati. V gosteh smo bili do zdaj odlični, upam, da bomo tako še naprej, pa upam, da bomo tudi doma zdaj začeli nadaljevati serijo zmag, oziroma zdaj začeti. Na najlepši možni način ste pozabili na poraz z Olimpijo in tudi ohranili prednost pred Koprom. Ja, poraz z Olimpijo je bil boleč, ampak čeprav smo imeli tudi proti Olimpiji, rezultat ni pokazal vsega, ne. Končni rezultat 4:0. Imeli smo tudi mi priložnosti, nekatere odločitve pač nam niso bile v korist. Pač igra se je nekoliko razpadla, smo izgubili koncept igre, ampak to je pač nova tekma, gremo s tekme v tekmo. Mi smo se zbrali glave skupaj dal in se odločili, da bomo strpno igro pač probali zmagati Rudar. Nedeljo odpotujete v Celje, zopet zelo širok kader na razpolago trenerju, ki je sedaj dobil tudi velik vpogled v tiste igralce, ki igrate manj, da lahko računa na vse in ima sedaj še veliko težje delo. Ja, seveda, konkurenca je vsak trening huda. Ne. Nas je 25 igralcev, ki se vsak bori za svoje mesto v ekipi. Imamo po 3-4 igralce na nekaterih pozicijah. Ne. Vsak je, mislim, da že v sedanjem delu dobil priložnost. Jo probil izkoristiti, ampak trenerja danes ni bilo, ne, na klopi, bil je na tribuni, je videl, kako smo igrali iz, kako bi rekel, druge perspektive. Ne. Ampak mislim, da bomo do tekme v Celju vsi skoraj nared, ne. Kartonirani se bojo vrnili, nekateri so poškodovani in gremo ponovno zmago. Najlepša hvala, srečno. Hvala.